Spoštovane gledalke in gledalci, pozdravljeni v poprazniční oddaji Župan za vas. Danes gostimo murskosoboškega župana, gospoda doktorja Aleksandra Ježka, katerega prav prisrčno pozdravljam. Lep poprazniči pozdrav vam tukaj v studiu in tudi vsem, ki naju gledajo. Pogovarjala se bova o aktualnih temah. Prazniki so za nami, tako rekoč, smo nekje na tretjini letošnjega leta. S kakšnimi občutki zrete v preostali dve tretjini leta 2017? No, verjetno tudi moji prazniki kot prazniki mojih kolegic in kolegov županov, posebej prvomajski, minevajo tudi delovno, tako da udeleževal sem se kar nekaj prireditev, postavljanja mlajev, prižiganja kresov in moram reči, da sem izkoristil te praznike poleg dela doma tudi za druženje z občankami in občani in so prazniki resnično minili kar prijetno. Seveda smo se pa ob tem druženju tudi pogovarjali, ne sicer o drugi tretjini mandata, ampak o tem, kaj pravzaprav smo naredili in kaj je potrebno še narediti do konca mandata. Tako da mi imamo pravzaprav svoje aktivnosti tempirane na konec mandata, ko bomo mogli položiti račun volivkam in volivcem in ko bo, kot pogosto krat rečemo, tista prava anketa, ki bo pokazala, ali so ljudje z nami, z našim delom zadovoljni. To, kar je stalnica naših pogovorov, so projekti, ki smo si jih zastavili v okviru trajnostne urbane strategije. Tukaj je prišlo do nekaterih časovnih zamikov, predvsem pri postavitvi paviljona Expo. Ne po naši krivdi, ampak po krivdi tistih, ki so odločali o tem, kdo bo ta objekt dobil. Po krivdi, recimo, tudi tistih, pa naj ne razumejo napak, ki so našli na območju, kjer želimo postaviti Expo, tudi arheološke najdbe. Namreč tudi to je nekoliko zavleklo naše načrtovane časovnice. No, ampak zdaj vendarle pričakujemo v naslednjih dneh izdajo gradbenega dovoljenja, izbor izvajalca in potem končno pričetek gradbenih del samega objekta. Čeprav se na Kamešnici že kar nekaj mesecev izvajajo gradbena dela v kontekstu izkopa površine, kjer bo stal bazen. Jaz ocenjujem, da smo skupaj s svojimi sodelavci in sodelavkami kar v dobršni meri izpolnili ali pa vsaj zelo daleč zastavili tiste cilje, ki smo si jih zadali na začetku mandata. Tako da me pravzaprav ne skrbi, kako bomo speljali sam mandat do konca, pa to niti ni toliko pomembno in ni v ospredju, ampak v ospredju je, da te projekte in ta evropska sredstva, ki so zdaj na razpolago, počrpamo do zadnjega evra. To nam zelo uspeva v projektu Slovenija-Madžarska. Sedaj čakamo na poziv iz naslova trajnostne urbane strategije. To bo nekje konec maja meseca. Imamo pripravljene projekte, imamo pripravljene dokumente, ampak to se sliši zelo enostavno. Imamo pripravljene projekte, imamo pripravljene dokumente. Za temi projekti in za temi dokumenti je skoraj leto in pol trdega dela, da smo jih sestavili tako, da bomo z njimi tudi uspeli pri črpanju evropskih sredstev. Naj ponovim, čakamo 10,3 milijona, plus tega bomo dodali še 3 milijone cirka svojega denarja. In za ta denar se Murska Sobota razvojno gledano, arhitektonsko gledano mora spremeniti in postati še lepša, kot je. Nedavno se je končno začela gradnja južne obvoznice, ki ji tudi na občini pripisujete velik pomen. Ja, seveda, gledajte, ta ugotovitev je že nastala in se porodila tam nekje leta 2000, ko smo skozi Soboto bili priča še masovnega tovornega prometa v smeri Dolge vasi. In takrat so na nek način se začele rojevati ideje, kje obvoznico speljati. In z leti je potem tudi nastala gradbena dokumentacija. In v letu 2014, ko bi moralo priti do pričetka gradnje južnega dela soboške obvoznice, se je zaustavilo. Nekako nismo bili najbolj optimistični, da bomo sploh dobili južno in vzhodno obvoznico. Ob dejstvu, da je v času elektrifikacije železniške proge nastalo tudi, da sta nastala dva podvoza, ki bistveno
olajšata promet skozi mesto in ob dejstvu, da smo dobili tudi avtocesto, kamar je bil tovorni promet preusmerjen. Vendar ne glede na to, kar se je dogajalo leta 2000, so se sedaj prometne razmere bistveno spremenile. Vemo, da so vsa mesta usmerjena v to, da se tovorni in tranzitni promet umakne iz središča mesta in da seveda tudi dihamo zaradi tega v središču mesta bolj čisti zrak in da imamo tudi večjo varnost cestnega prometa. In to je nas je vodilo, da smo vztrajali, glede na to, da smo imeli že gradbeno dovoljenje za južno soboško obvoznico, kar nekaj sestankov je bilo potrebnih na Ministrstvo za infrastrukturo in promet, tudi nekaj obiskov ministrov, predsednika vlade v Pomurju smo izkoristili za to, da smo jih neprestano opominjali, da pa rabimo soboško obvoznico, ker če tega ne počneš, potem se pač to pozabi. Vse tam so tiho in potem pridajo drugi na vrsto. No, skratka, uspelo nam je. Jaz sem zelo vesel in ponosen na svoje sodelavke in sodelavce. Ne samo v času mojega mandata, da ne bo pomote, da si zdaj prilaščamo ta rezultat, ampak vsi tisti, ki so vsa leta delali in vztrajali na tem, da je bilo gradbeno dovoljenje pridobljeno. Gradbeno dovoljenje pridobiti za obvoznico, ki teče po kmetijskih zemljiščih, kjer je nešteto problemov, nešteto težav in ovir, seveda je zelo, zelo zahteven posel. In torej, posebej sem pa vesel tudi zaradi tega, da je kot izvajalec del uspelo domačo podjetje Pongrad, v katerem so zaposleni tudi naši ljudje ali pa predvsem naši domači ljudje, kar pomeni, da bo v naslednjih 16 mesecih zagotovljena njihova eksistenca in delo. In poleg tega pa opravljajo praktično delo na dvorišču svojega največjega obrata. Jaz sem prepričan, da tudi kakovost s tem ni vprašljiva, in obvoznica se je dejansko pričela že graditi in kot rečeno nekje v 16 mesecih naj bi bila zaključena, pravijo strokovnjaki, da še prej, pustimo se presenetiti. Kot rečeno pa od Tomšičevega naselja prečka Nive do Bakovske ceste, tam je krožišče in potem se preko železniške proge z viaduktom, torej z mostom, spusti do Rakičanske ceste, kjer je stavba novega Petrola in se tam zaključi južni del obvoznice z krožiščem. Mi pa usporedno že seveda delamo skupaj z Direkcijo za infrastrukturo in z vsemi deležniki na izgradnji vzhodne obvoznice. Torej smo v tisti fazi, ko se odkupujejo zemljišča, trasa je že določena, ko se pogaja z lastniki in z raznimi deležniki za to, da pristanejo v to, da se ta vzhodna obvoznica umesti v prostor. Se pravi od Bakše pa preko Noršinske ceste skozi severno obrtno industrijsko cono do Čarne in potem seveda bo ta del obvoznice vzhodne zaključen in ko bo zaključen, bo imel tudi svoj smisel. Ker mi želimo povezati z obvoznico tako severno industrijsko in obrtno cono v Murski Soboti, kot tudi goričke občine, ker tranzitni promet iz teh območij teče večinoma skozi mesto Murska Sobota in vse tega si ne želimo. Po drugi strani pa pomeni tudi skrajšeno pot vsem tistim, ki kot turisti obiskujejo Moravske Toplice, ker se bodo odcepili na obvoznico prej in si s tem tudi prikrajšali pot. Obvoznica in pa cestne komunikacije imajo izjemen vpliv na razvoj gospodarstva, pravilno ugotavljate, in tega dejstva so najbolj veseli gospodarstveniki in ko se pri nas oglašajo investitorji, sprašujejo, kakšne so komunikacije. Komunikacija je danes pomeni čas, skrajšanje časa, dobra komunikacija, železniška, cestna, čas je denar, kot vemo, in seveda tudi to bo naredilo, obvoznica bo naredila Mursko Soboto bolj privlačno za tuje investitorje in pa tudi bolj prijazno za življenje v samem mestu. Kot veste, imamo v okviru trajnostne urbane strategije v načrtu oživitev mestnega jedra, brez avtomobilov ali pa s čim manj avtomobilov, s čim več kolesarjev, s čim več pešcev in tudi tukaj bo soboška obvoznica zelo dobrodošla. Po prvomajskih praznikih se je na 21. seji mestnega sveta sestal tudi Murskosoboški mestni svet.
ki je med drugim obravnaval zaključni račun Mestne občine Murska Sobota. Kaj ta prinaša? Ja, zaključni račun pravzaprav ne prinaša nič, ampak pravzaprav kaže na to, kako smo gospodarili v prejšnjem proračunskem letu. To je na nek način zgodovina dobrega ali pa slabega gospodarjenja z javnim denarjem. Mene zelo veseli, da se je proračunsko leto 2016 izteklo v skladu z našimi pričakovanji, z našimi načrti, da smo zelo dobro načrtovali proračunske prihodke in odhodke, na kar kaže tudi to, da so prihodki in odhodki uravnoteženi, celo nekaj denarja je ostalo na računu, če se tako izrazim, ampak to je posledica nerealiziranih investicij v drugi polovici lanskega leta, leta 2016, ki pa smo jih že zagnali v leto 2017 in tudi porabili ta denar, tako da izkaz proračuna je objektivn. In jaz mislim, da tudi v prihodnje, sedaj smo seveda proračun glede na izvajanje trajnostne urbane strategije zastavili veliko bolj optimistično na 21 milijonov. In jaz sem prepričan in upam skratka, da bomo drugo leto, ko se o tem pogovarjala, tudi ugotavljali, da smo dobro načrtovali. Nima smisla planirati proračune, jih prenapihovati, če potem njihova realizacija 74 oziroma 64%, kot se je to pogosto krat delalo. Jaz mislim, da je treba biti realen in seveda ugotoviti realno, kateri so tisti prihodki, ki jih lahko v proračun dobiš in lani smo kar zadeli. No. Letošnjo leto imamo tudi na srečo nekaj prihodkov, ki jih niti nismo načrtovali, tako da v mislih imam pomurske lekarne. Na portalih za odprodajo so tudi nekatera zemljišča občinska, ki so zelo zanimiva in pripričan sem, da si bomo s temi prihodki zagotovili, da bomo lahko čim prej vse investicije v krajevnih skupnostih in pa v mestnih četrtih seveda realizirali. Zdaj nas predvsem v tem obdobju torej, zanima proračun 2017 in sicer imamo že terminski plan investicij, ki jih moramo narediti. In pri tem je samo po sebi umevno in vsak to vsak dan vidi, da je treba seveda najprej pokrpati ceste, ki jih je zima uničila in to ceste, po katerih teče veliko prometa, v mislih imam Slomškovo, Kroško in še nekatere druge občinske ceste, tudi v krajevnih skupnostih. Tega se bomo takoj lotili, že pravzaprav iščemo izvajalce pač po postopkih, ki morajo teči. Ravno danes sem tudi podpisal nekaj pogodb za obnovo vodovoda v mestu in pri mestnih naseljih. Skratka, tiste najbolj eksistenčne zadeve bomo pognali vzporedno, pa še enkrat trajnostna urbana strategija, kjer so pa finančni izdatki bistveno večji. Pomembno je pri zaključnem računu za leto 2016, da so se nekateri izdatki iz naslova socialnih transferjev, pomoči, subvencij in tako dalje višali in smo kljub temu uspeli vse izplačati. Zdaj pravi, nikjer ni ostalo neplačeno ničesar iz naslova socialnih transferjev, subvencij za vrtce, prevoze v šolo in tako dalje in tako dalje. In gremo naprej na nekaj aktualnih prireditev v občini. Nedavno ste otvorili športni poligon na Mojstrski ulici, kjer bodo lahko vsi, ki jih to zanima, odslej na prostem krepili svoje mišice. Ja, urbana rekreacija postaja način rekreacije v sodobnih mestih ali tako kot rečemo pametnih mestih. Nekoliko nenavadno mogoče za naše miselne vzorce. Jaz primerjam večkrat, ko smo opazili prvič tiste, ki se ukvarjajo z nordijsko hojo, smo rekli, kaj pa z smučarskimi palcami, hodijo pa asfalto in po peš poteh. Danes je nordijska hoja kot urbana oblika rekreacije izjemno razvita in se širi. No, sam ta projekt poligona športnega na prostem pa je nastal v enem izmed naših pogovorov, ko je bil na obisku v Murski Soboti Slovenski olimpijski komite. Takrat smo prišli na to dobro idejo, trajalo nekaj mesecev, da smo to idejo realizirali. Glavni donator teh 11 poligonov, ki bodo postavljeni po Sloveniji, je SI, se pravi Slovenska industrija jekla. Ob našem sofinanciranju osnovnih podlag za to orodje,
Je pa orodje dostopno vsem, vsem generacijam. Pomembno je, da je postavljeno sredi stanovanjskih bivalnih naselij in da se lahko vsakdo, kdor želi, mogoče na začetku malo sramežljivo, ampak potem loti telovadbe. Stari, mladi imajo navodila, kako posamezne vaje potekajo. Orodje je relativno varno, ker je podloga mehka, tako da evo, vabljeni vsi, da se čim prej lotite uporabe tega orodja, ker to je tudi namen. No, morda pa bo na tem poligonu svoje mišice krepil kakšen od bodočih slovenskih vojakov. Morda bo med njimi tudi kakšen izmed tistih, ki so se udeležili nedavnega sprejema v Murski Soboti, kjer jih je pozdravila ministrica za obrambo. Ja, dogodek je bil odličen, promotivni dogodek poklica vojaka. Vojska se srečuje zaradi znanih razlogov, nizkih plač in pa težkih pogojev, v katerih morajo delati, z mankom vojakov. Po mojih informacijah trenutno rabijo 700 vojakin in vojakov, da ne bomo govorili samo v moškem spolu. In ta prireditev, ki je bila organizirana pod okriljem Slovenske vojske v Soboškem parku, je bila izjemna priložnost, da mladi fantje in dekleta, letnik 1999, ki se odločajo za bodoči poklic, spoznajo detajle tega poklica, o katerem zelo, zelo malo vemo. In vsakič tudi sam, ko se srečujem s temi promocijami, ugotavljam, da se razvoj in pa možnosti razvoja posameznika, učenja izjemno, izjemno izboljšuje tudi v Slovenski vojski. In jaz upam, da bo kateri od teh naštetih se odločil za poklic vojaka. Predvsem pa je to tudi priložnost, da v Murski Soboti, v vojašnici Murska Sobota preizkusi, ali je za ta poklic ali ne. Namreč v naši vojašnici se bo od junija meseca naprej odvijal tromesečni na nek način tečaj prostovoljnega služenja vojaškega roka, kjer se kandidatka ali kandidat lahko prostovoljno preizkusi, ali mu ta poklic ustreza ali ne. Zato celo mislim, da dobijo simbolično plačilo in po treh mesecih brez obveznosti reče, ja, bom vojak ali vojakinjo ali pa ne bom. Pomembno, zato sem rekel, naša vojašnica, ker smo na vojašnico v Murski Soboti izjemno ponosni. Jaz sem zadovoljen, da je vojašnica ostala in da ostaja v Murski Soboti, da se posodablja in da se širi, ker to pomeni tudi obliko možnosti ekonomije lokalne, da ima od tega neke koristi. Gospod Jevšek, s toplejšimi dnevi se v občini prebuja tudi dogajanje na prostem. Tako se že ta petek začenja nova sezona sočne vilice, katere se spomnimo je lansko leto požela bogat aplavz. Ja, jaz upam, da bo ta sočna vilica tudi sončna vilica v petek. Se vsi težko pričakujemo to prireditev, ne samo tisti, ki jo soorganiziramo, ampak tudi tisti, ki smo se na nek način navadili iz prejšnjega leta. Prireditev se je odlično prijela, zato vabljene vse občanke in občani, da se v petek vidimo na slovenski sočni vilici. Mislim, da se program začne nekje ob 10 in potem traja kar dolgo v popoldan. Takšne in podobne prireditve vsebinsko popolnjujejo mestno središče, ki ga ni mogoče, še enkrat ponavljam, čez noč oživeti, ampak korak po koraku pa nam bo uspelo. Gospod Aleksander Jevšek, v imenu naših gledalk in gledalcev se vam iskreno zahvaljujem za vse vaše informacije. Želim vam vse dobro v vašem delu ter sončno vreme v petek. Jaz pa vam želim, da se vidimo na sočni vilici. Tako torej, drage gledalke in gledalci, v petek na sočni vilici. Hvala vam za vašo pozornost in nasvidenje do prihodnjič.